Z današnjim dnem se je začela tudi Slovenska liga. Danes kako dalino, kako je šlo, ste zadovoljni? Ja, skočila sem 6:49, kar ni slab rezultat, sploh bolj za začetek sezone, ampak je bil žal to, oziroma to sem skočila dvakrat, to sta bila dva, v bistvu bolj tehnično slaba skoka, ker v bistvu nisem dejansko pač lafala do konca, nisem pač naredila tega, kar bi mogla, kar sem naredila v prvih treh skokih, ki so bili pač s prestopom, tako da ne morem biti s tem rezultatom zadovoljna, ker vem, da sem pač sposobna več. Pa če se malce vrnava hitro skoku v Dohi, vam je uspel izjemen skok, ampak žal zaradi premočnega vetra razveljavljen. Ja, mislim, velja vsaj za ranking pač ta rezultat. Veter je bil premočen v bistvu vseh skokih za vse punce. Ampak ja, rezultat ni slab in za prvo tekmo sem jaz zelo zadovoljna. Lahko mogoče že v tej sezoni pričakujemo skok s podobno dolžino. Ja, seveda, verjetno da ja. Kakšno pa so pričakovanja v letošnji sezoni? Pričakovanja so visoka. Definitivno, da postavim neko marko čez 14 metrov, pri kateri bom konstantna, pač na vseh tekmah, ne glede na pogoje. In pol bomo videli, pač, kaj mi bo uspel. Tudi jaz ne vem, dokam seže letos moja forma, ker nisem še pač tekmala niti prve tekme. Mislim, niti ene tekme v bistvu z normalnim vetrom pri troskoku. Ampak ja, mislim, da sem dobro pripravljena, tako da pustimo se presenetati. Katera pa je naslednja postaja? Naslednja moja postaja, moja tekma, je pač planirana Bistrica. Zdaj pa odvisno od vremena, ali bom tam tekmovala, ali ne. In tudi odvisno od vremena, katero disciplino bom tekmovala.